ko naših futbolerjev ni zraven, navijamo za Skomino. Damir Skomina, naš najboljši nogometni sodnik, je včeraj z odliko odsodil zgodovinsko prvo tekmo na svetovnih prvenstvih. Pri tem je upravičeno in brez razmišljanja pokazal tudi prvi rdeči karton na mundialu. Le tako naprej. To je bila reinkarnacijska 157. oddaja VV Faktor. Spremljajte nas tudi jutri, ko bomo potegnili črto pod prvo sezono oddaje. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.